Ptujska občina še vedno išče izvajalca za načrtovano prenovo mestne tržnice. Podaljšali so rok za oddajo ponudb na razpisu, ki je vreden skoraj 5 milijonov evrov. Javno odpiranje ponudb so sicer že nekajkrat preložili. Na mestni občini Ptuj še vedno zatrjujejo, da postopke za ureditev tržnice izvajajo v skladu z zakonom. Nasprotniki hitre prenove in razpisa, predvsem pa nenadne sečnje dreves na tržnici, pa v to dvomijo. Revizija bo pokazala, ali so zahteve upravičene, ali pa bodo morali razpis ustrezno popraviti. Občina sicer za zdaj sicer ni predstavila konkretnih informacij o vloženi zahtevi za revizijo razpisnega postopka.